Evo, lep pozdrav. E, razem, na drugi stran. A ne? Dobro pa zares, da boš pa sprobil ti to. Jaz ti pa malo pomagal škripat, zraven. Ja, da bom ti jaz eno ameriško, sam sem šlovil, ker je... Jaz bom me skrpil. Ker dursko, mislim, dursko je to... Je še slovencov, ne znam, ne da bom ameriške. Una, kje smo to najde? Ne, stari, super, eto so pa globine interneta. Globine? Aha, pa širine. Šli se, ali te... Kako je slovensko, to znaš? Ja, bom. Ja, znam nekaj. Kaj je malčko modrijano? Jaz sem bil gledal modrijano. Nikaj liča ti malčko. Tako. Modrijano še ima ni do, daj, sve so lepi, tudi komati so to lepi. Srce pa hotelo je drugega. Je še glih tako prej, ne vem. On pol čun, se bo šlo. Thank you.
Tako, tudi skače tako. Kak? Ja, dursko je, razumete. Mhm, še ga vce to napisal, se mi zdi. Možno. Mhm, lepo, ful. Thank you.
Vidiš, da tak sam ti, mi smo pa strici iz ozadja. Da mene po glasu poznaja dva še, pa ne. A tega že? Ja, zdaj le še ne. A se že pokazal. Ja, a se že, don se še ni. Ja, da še je nagradno, kdo je to. Čujmo, mi še tukaj spremenimo, naredimo nov. Mislim, na per zdaj odkaj. Na per? O, si še pa ni zaslužil. Ma, to še daj deci, vode ni bilo. Ali na motornem, se ti ga poznaš po bližnju. Na motornem zmanj. Kak? Moje sve. Si još bom sprejel? Sve boš, ne, taj, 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 Thank you.
Špilali to? Na motornem zmaju. U Madonna, a to je tvoj komad. Ne, to je fotra. Ja se ga gledam tako na znom. Ne, daš več na YouTube, če mi. Aha. O Javor ga je pač posnel. A, te ste bili skupaj. Lezamo, pa mi to ugasnali, pa mi to raširimo. Sceno. Da še nas tri vidijo. Da ne boš tam ti se tam neke počeo spred. Ne, sem ti res povedal, da meni tule, vidite, pred kamerom. Sve ti bo bilo, ti bo fajn, ko mu šteri tam. Evo, se vidimo, hmal.